Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, v oddaji Sreda v sredo. Tokrat znova s kamerami v narekovaj na terenu. In moram priznati, da pri osebi, s katero sem se že lep čas dogovarjal za pogovor, pa vse je bilo nekaj vmes, pa tudi danes je skoraj bilo nekaj vmes, ker je dela vse, kar se tega mojega nocojšnjega gosta, oziroma današnjega gosta tiče, več kot preveč. In sicer moj gost je dr. Gregor Pivec, direktor Mariborskega kliničnega centra, oziroma UKC Maribor. Dobrodošel v oddaji Sreda v sredo, dr. Pivec. Dobar dan. Dobar dan. Ko sem se pripravil na najin pogovor, ne, sem tudi seveda malo preletel stvari, ki so dostopne na tem spletu. Ne. In dve letnici sta mi padli v oči. Prva je 1328, druga pa je 1799. Zanimivo, kar se tiče, bom rekel, zgodovine slovenskega zdravstva, da že tako daleč nazaj lahko najdemo pisne vire o razvoju zdravstvene nege. Da, tako je. Torej, moram povedati, da Mariborski špital je bil, kakor ste povedali, ustanovljen v 14. stoletju. O tem je veliko pisal profesor Mlinarič. Bolnišnica Maribor pa je bila ustanovljena 1799. leta. To je bilo v sklopu reform, ki jih je takrat najprej Marija Terezija, potem pa tudi njen sin Jožef II. Nadaljeval te reforme. Glavni reformator zdravstvenega sistema v tistem času pa ni bil Avstrijec, bil je Nizozemec, Van Swieten. On je tudi, bi rekel, sprejel prvo ali pa dokaj pomembno, ni ravno prva, seveda, ker zdravstvena zakonodaja, če hočete, je bila sprejeta že v Mezopotamiji, pa v Rimskem cesarstvu, pa še kje, ampak je pa z osnovnim dokumentom okrog zdravstvene dejavnosti, to je normativum sanitatis in pa z zakonom o preprečevanju kuge, pestreglement, nekako trasiral pot razvoja zdravstvenega sistema. Definitivno se je v času razsvetljenstva, začelo se je to sicer že v renesansi, vendar v času razsvetljenstva se je v ta intimen odnos bolnik-zdravnik vpletla za svojo regulativo tudi država. In to je potem pripeljalo tudi do tega razvoja, ki je danes, se pravi, kjer je še imamo zavarovalniški sistem, pa še marsikaj drugega v tem. To sem seveda zato vprašal, ker skušam pač potegniti neko paralelo. Že takrat, ne, so lahko, čeprav ni bilo ne elektronike, ne informacijskih sistemov, ne ničesar, lahko sprejeli neko zdravstveno reformo v 18. stoletju. Medtem ko dan danes, v tej ljubi Sloveniji, ki je stara sicer 25 let, počasi bo, ne, še vedno nismo sposobni pripraviti, uresničiti celovite zdravstvene reforme. Ja, to je vedno, vedno velik problem in vsaka reforma vedno naleti tudi na odpor v družbi, bodi si med strokovno javnostjo, bodi si med državljani oziroma bolniki, če se jim dozdeva, da ta reforma ni dobra. In mislim, da je treba reformo vedno, vedno peljati zelo premišljeno. V Sloveniji se mi zdi, da smo malo neučakani. Ne? Prišli smo iz nekega sistema, totalitarnega sistema, v neko demokracijo, ki je spet rahlo deformirana, ki ni čisto taka, kot so razvite demokracije na Zahodu. In sedaj bi še pa radi hitro in kvalitetno zdravstveno reformo, pa še mogoče kakšno reformo, vse so še potrebne tudi druge, ne vem, verjetno reforma šolskega sistema, pa še marsičesa. In to so postulati, na katerih bazira družba. Res je. In seveda, mogoče smo malo neučakani, malo bi radi prehitro. Sej tudi reforme v zgodovini se niso dogajale prepogosto. Če hočete, od te reforme, ki sem jo omenil med leti, bi rekel, 1745 do 1780-90, je do naslednje reforme poteklo naslednjih 100 let. Velike reforme. Seveda, vmes so bili pa popravki, ki jih je pa treba delati ves čas. Dozdeva se mi, da sedaj v Sloveniji teh popravkov ni, vsaj v zadnjem času. Te popravke je treba, vedno je treba sistem korigirati. Vsakeč, ko malo
malo zaide v neko stran pot, ga je treba potrpežljivo postaviti nazaj na staro pot. Povejte mi, se imate tudi vi v narekovaju za reformatorje, ker konec koncev, če vem, da ste na čelu UKC Maribora, takrat še splošne bolnišnice Maribora, torej ena od regionalnih bolnišnic v Sloveniji, pa do danes, ko je tik pred tem, da dobite tisti zadnji biser v neki kroni UKC-ja, to je onkologijo, da ste neki reformator, ki ste pripeljali v 20-ih letih iz splošne bolnišnice v klinični center. No, jaz bi rekel, da je mogoče izraz reformator preveč radodaren ali pa preveč bogat zame. Sem poskušal pač v nekem sistemu, ki ni majhen, ne nazadnje je tukaj zaposlenih 3000 ljudi, sem poskušal napraviti neke, poiskati neke nove razvojne cilje. Bolj se razumem kot tisti, ki je iskal ves čas neke nove poti razvoja. Vse zato, da bi bilo našim bolnikom bolje. Sej, ne nazadnje, če pogledamo, zelo težko se je bilo voziti nekomu, ki je bil operiran zaradi malignoma, zaradi raka, kjerkoli že, zaradi nekaj minut obsevanja v Ljubljano vsak dan in to je en fizični napor, poleg tega, da samo obsevanje ni brez stranskih učinkov, je to težava. Jaz bi si želel pravzaprav, da bi takšni onkološki oddelki, ker ste ga že omenil, bili tudi v regionalnih bolnišnicah, se pravi oddelki ali pa odseki ali pa neke možnosti radioterapije tudi na tem nivoju. Zaenkrat smo uspeli mi v Mariboru, mislim pa, da bo razvoj stroke zahteval tudi nekje na Primorskem, verjetno na Dolenjskem, mogoče tudi v vašem rodnem Prekmurju, gospod Cipo, da bo ti ljudje, da se ne bo bolnik iz Lendave vozil 250 km vsak dan v Ljubljano, pa enako razdaljo nazaj domov. No, pred dnevi je tudi Mariborski UKC dobil tako imenovani urgentni blok, oddelek, torej namesto, da bi zdaj hodili pacijenti od zdravnika do zdravnika, od laboratorija do laboratorija, je to zdaj pravzaprav vse na enem mestu. Ne? Tako je. V bistvu se v sodobne bolnišnice se spreminja njihov koncept. Če smo govorili prej o bolnišnici 19. oziroma 18. in 19. stoletja, so bile te bolnišnice izrazito linearno organizirane. To pomeni, da je bolnik, govorimo o akutno bolanem ali pa poškodovanem, je torej šel od enega do drugega. Naprimer, nekdo je prišel z bolečinami v trebuhu, pa je prvi zdravnik rekel, ja, to je za internista, pa je internist to pogledal in rekel, pa se tam vnetje slepiča, pa ga je poslal na kirurgijo, pa ko je prišel na kirurgijo, je tam kirurg odgovoril, pa se mogoče, pa je, ker je ženska, ni vnetje slepiča. Nekje pa noseča. Recimo, ali pa ima vnetje jajčnikov ali česarkoli takega, zelo karikirano se daj govorim. In tako je ta bolnik, ki je bil pa akutno bolan, hodu od enega do drugega kot od Poncija do Pilata. Sedaj je koncept bolnišnic krožen, kar pomeni na enem mestu takšen akutni bolnik, takšen akutno bolani ali poškodovani, mora dobiti vso diagnostiko in mora tudi pasti osnovna odločitev okrog njegovega zdravljenja za naprej. Pri tem seveda pa se v ta center potem poleg dveh osnovnih oziroma treh osnovnih zdravnikov, to je nova specialna zdravnika urgentna medicina, zdravnik za urgentno medicino, sta vključena še internist in kirurg kot dve bazični specializaciji, vsi ostali pa prihajajo v ta center. Verjetno se bo v prihodnosti nam uspelo tudi toliko razširiti, da bomo imeli tudi pediatrično urgenco tukaj, ne na samem pediatričnem oddelku, kjer je potem ta multidisciplinarni pristop mnogo bolj, kako bi rekel, izrazit, hitrejši, odzivni časi morajo biti boljši in pač nadejamo se, da bomo na ta način tudi izboljšali rezultate svojega dela. Realizacija tega projekta urgentnih centrov je pravzaprav spremljalo kar precejšnja burna razprava tako v laični, kot narekovaj tudi strokovni javnosti.
nikoli ne, ne bo volk sit pa koza cela. Res je tako. Mogoče je nerodnost v tem, da v strokovni javnosti, tu, ko je enkrat bil ta koncept osvojen, niti ni bilo toliko, toliko razprave. Sami zelo oski strokovni javnosti. Govorim o bi rekel, urgentni medicini, o kirurgiji, interni in tako dalje. Mogoče malo več razprave je bilo vizavi splošne medicine, ker pravzaprav še vedno bo del te dejavnosti posebej v manjših krajih temeljil na splošnem zdravniku in na reševalnem vozilu, ki bo stacionirano, govorim zelo na pamet, na primer v Ribnici, kjer bo to v okviru zdravstvenega doma. Seveda pa teh 10 urgentnih centrov, ki se sedaj dela v državi, od tega sta dva najvišjega nivoja, to je Ljubljana in Maribor, kjer so tudi centralni dispečerski centri, pa so opremljeni z najsodobnejšo opremo in tudi z najkrajšimi možnimi odzivnimi časi vsak do svoje regije. Na ta način se pač poskušamo na eni strani z čim bolj usposobljenim zdravnikom približati terenu, torej bolniku, če hočete, spet v Ribnici. Bo pač, bi rekel, urgentni zdravnik iz Ljubljane prvo bo prevzel naprimer reanimacijo lečeči zdravnik v Ribnici, pri čemer bo v roku 15 minut imel najboljše opremljeno in usposobljeno vozilo z ekipo na licu mesta. Na ta način se res nadajemo, da bo to bolje. Kar se pa tiče politike, je pa bila najbolj bi rekel, burna razprava. Zato, ker politiki pa včasih ko razmišljajo politično, kar je popolnoma razumljivo. In nekateri iz lokalnih okolij so razmišljali, sedaj nam bojo še pa zdravstveni dom vzeli, pa sedaj nam bojo še pa vzeli našega zdravnika, ki smo ga navajeni že 25 let. In po tej logiki, bi rekel, je bila mogoče sama javna razprava, ki je bila inicirana malo nerodno. Ne bi smeli dopustiti, da gre tako, da se tako daleč politizira. Morala bi ostati v okviru strokovnih razprav, kjer bi v miru reševali te naše probleme, ki jih je pa tako ali tako dovolj. Jaz sem na lokalnih volitvah verjetno so to temeljne stvari, na katerih ti dobivaš volitve. Tudi med drugim zdravstvenim doma pa zdravnik. Ne? Popolnoma logično je tako in politika se je tudi tako politično odzvala. Vse zato pravim, da mogoče je bilo na strani stroke, naše stroke, zdravnikov, zdravniške zbornice, zdravniških organizacij, premalo narejenega, da bi to debato ustavili na pravem nivoju. Upam, da bo ta projekt, ki je pravzaprav povzet po, bi rekel, zahodnih državah, zaživel. Res pa je tudi še ena stvar, da malo smo še navajeni našega starega socirealizma, kjer se je dozdevalo, da lahko vsak o vsem vse odloča, pove, tako. Predvsem pa, da ima meritorno mnenje, kar je pa napaka. Vsak mora vsem vse povedati, vendar, da pa pridemo do meritornega stališča ali pa kvalitetnega stališča, pa je le potrebno, da včasih poslušamo strokovnjake. Povejte mi, bolnišnice, slovenske bolnišnice, po eni strani zopet govori stroka ali pa laiki, da jih je preveč, da so predimenzionirane. Konec koncev več ali manj vse bolnišnice leto zaključujejo v rdečih številkah. Klinični center Maribor je lansko poslovno narekovajo leto končal z kar, mislim, da 800 tisoč presežka, ker tu ne sme biti dobička. Ne? Kakšen je odnos, bom rekel, zdravstvenega resorja v vladi in seveda zdravstvene zavarovalnice do tistega, ki dobro posluje? No, tistega, ki dobro posluje, nikoli ne nagradijo. Vse to je popolnoma normalno. Zakaj pa bi tudi nagradil konja, ki vleče? Vse že sam po sebi vleče, tako da to ni. Jaz sem srečen, če ni biča od zadaj, ne? Če ni še potem kake. Se pravi, korenček palica varianta. Seveda, vse je tako. Kar se tiče kliničnega centra Maribor, se pač trudim, da bi posloval solidno. Ne rata vedno, ker zavedemo se, 800 tisoč evrov, to ni velik denar. Ne, za, to je za 2-3 dni, 4 dni poslovanja kliničnega centra ali pa
no, da ne bom pretiraval, pač par dni, ne, vse skupaj ni, ne vem kaj, gre pa za to, da na ta način imamo neko stabilno poslovanje, ker medicina, nažalost je tako, sodobna medicina brez finančnih sredstev je ni. Brez finančnih sredstev so samo lahko še mogoče, zdaj bom zelo karikirano rekel, kakšni dobre besede, pa kakšni uroki, pa kakšna čarovnije, ampak to je zdravstvena dejavnost, ki za seboj potegne visoko usposobljen kader, kvalitetne in zahtevne materiale, kvalitetna zdravila in vse to je, ima svojo ceno. Zato je bolnišnice niso samaritanske organizacije, ampak so poslovni subjekti. In stabilno poslovanje nekega poslovnega subjekta je osnova tudi za kvalitetno delo. Brez tega potem tudi, seveda, vmes se zgodi lahko tisoč napak. Medicina je danes posebej, recimo, kirurške stroke, pa tudi nekatere druge stroke, so visoko rizične dejavnosti in lahko se primeri strokovna napaka, diagnostična pomota, terapevtska zmota, karkoli že, tudi komplikacije pri operacijah. Tu smo vedno izpostavljeni temu. Vendar osnova delovanja je le stabilen sistem, ki mora funkcionirati. Obenem pa, kolikor vem, ima zdravstvena blagajna kar nekaj debelih 10 milijonov presežka. Hkrati pa vem, da se brani, da bi ta denar vložila zato, da se zmanjšajo čakalne vrste. Kako je s tem pri vas v Mariboru? Čisto ni tako. Bolje rečeno je tako, da zavarovalnica si prizadeva po skrajševanju čakalnih dob in tudi zdravstvena politika. In to je vedno. Vseh 20 let, dobrih 20 let, kar sem direktor, sem ves čas poslušal, da bomo skrajšali čakalne dobe. Veliko krat ni problem v denarju. Res je, letos ima zavarovalnica, kolikor vidim, kar dobro posluje in bi nek denar vložili spet v skrajševanje čakalnih dob. Druga stvar pa je, ali je na segmentu izvajalcev, to smo mi, ali smo sposobni to absorbirati, ali imamo dovolj kadrovskih in materialnih, če hočete, prostorskih kapacitet, da potem to tudi izvedemo. Zdaj, recimo, v našem kliničnem centru zadnjih nekaj mesecev imamo veliko krizo z anesteziologi. Odpadajo nam programi. To je zelo boleče za nas, zdravstvene delavce. Celo ministrica žuga z prstom, če ne boste zaprli te zadeve, da vam bodo odzeli koncesijo, nekaj takega. No, tu moramo biti le malo resni. Ne? Take grožnje niso prav resne. Dejstvo pa je to, da v kliničnem centru smo že nekaj let opozarjali na to. Mi smo že leta 2011 opazili trende, ki so na področju anestezije in jaz se skoraj ne spomnim trenutka, kadarkoli sem bil povprašan o tem, da ne bi omenil tega, da je anestezija in pa, ponovim še, patologija, lahko velik problem, da je število zdravnikov je, bi rekel, na neki meji, ki je na robu. Mi smo zato tudi že 2012 zahtevali na primer 20 dodatnih specializacij za anesteziologe. Nažalost smo jih takrat dobili samo 3. Sedaj, ko je ta stvar eskalirala tako daleč, da je to tudi postal problem, ki je javno prezenten, smo letos le dobili 8 specializacij, kar smo zelo zadovoljni. Ampak naj povem še s tem v zvezi to, da smo letos imeli tudi nesrečo. Torej, en anesteziolog se je upokojil, dve kolegici sta odšli v sosednjo Avstrijo delati in potem se nam je zgodila še, bi rekel, smrtni slučaj anesteziologa v najboljših letih. In poglejte, samo 4 anesteziologi so destabilizirali sistem. Iščemo rešitve povsod drugod, prosimo tudi druge bolnišnice za pomoč. Sedaj, kolikor smo se dogovorili z ministrstvom, nam bodo dovolili torej dodatno zaposlovanje anesteziologov iz tujine, če jih bomo le našli. Za sedaj imamo nagledane 3 anesteziologe, upam, da dovoljenje bo torej tako, da bo sistemizacija polna, se pravi 8 do 9 anesteziologov, vendar, če jih bomo le našli, želimo si želo, ker če kdo, jaz osebno in pa seveda klinični center Maribor, si ne želimo, da bi naši bolniki zaradi, bi rekel, organizacijskih težav,
kakorkoli trpeli ali bili prikrajšani. Kako je z begom možganov? Ja. Torej zdravnik, odliv zdravnikov, zlasti tujina. Da, je prisoten, je prisoten. Ljudje, danes je Evropa odprta, mi smo sedaj... Prost pretok blaga, dela in da, prej, ne? Primeroma, že prej sem omenil dve anesteziologini, ki sta odšli v Avstrijo. Potem smo dobili anesteziologa iz Srbije, ki je končal pri našo specializacijo. Po letu dni je že želel na Irsko, oziroma je zdaj celo, kolikor vem, odšel na Irsko. Sicer zdaj za 3 mesece, ampak zelo težko je verjeti, da bo se tak legionar, ki je že prišel kot legionar v Slovenijo sedaj, ki je šel služiti drugi legiji, da se bo vrnil v Slovenijo. To je prisotno, s tem moramo računati in to moramo imeti vedno v tej računici. Zato pa sem prej omenil. V kliničnem centru Maribor smo že 2011 opazili te trende in smo tudi na njih pač poskušali opozoriti, reagirati. Kaj je s tem? Mogoče bi s tem zvezi omenil to, da pravzaprav specializacija odobrava zdravniška zbornica ima javno pooblastilo od leta 2003. Do takrat je bilo to v rokah direktorjev zdravstvenih zavodov. In se mi zdi, da to ni najboljša rešitev, ker najboljše ve za svoje slabosti kadrovske. Kadrovska politika je eden od vrojenih pooblastil, ki jih mora imeti management zdravstva, vsak management, tudi v zdravstvu. In seveda to je slabost, ki predstavlja določeno težavo in ni najboljša rešitev. Jaz sem večkrat na to tudi opozoril. Povejte mi, kje najti to srednjo pot med tem, da zmanjšaš odliv možganov in da ali s koncesijami, s čimerkoli, nekako zagotoviš obstanek ali pa naprej, da delajo ti zdravniki v tvojem kliničnem centru? Ja, tako bom rekel. Veste, beg možganov ni povsod enak. To je prva stvar. Posebno pozornost je treba posvečati tistim dejavnostim v zdravstvenem, pri izvajalcih zdravstvenega sistema, na katere sami izvajalci opozarjajo, ker kdo pa lahko dobro pozna klinični center Maribor, če ne jaz. Ne nazadnje tudi zaradi tega dobivam plačo, torej si zaslužim svoj kos kruha. In s tem odnosom že kažemo na nekaj. To je prvi del. Drugi del je to, da bi bilo potrebno, ni vse v denarju, tudi to je res. Nekaj so pogoji dela. Tretji del, ki je pa zelo pomemben, je pa to, da ne smemo dovoliti, da se nam ljudje preutrudijo. Četrti del je seveda tudi plačilo. Brez dvoma. Plačilo mora biti pošteno in mora biti korektno. Mora biti vse kolikor tolikor primerljivo tudi z prostorom, v katerem sedaj živimo, to se pravi prostora Evropske skupnosti, ali pa če hočete tega našega Schengena odprtih meja, kjer je ta pretok res izrazit. In z leti mislim, da se bo ta pretok vse bolj prihajal do izraza. Povejte mi, mi smo bili deležni tudi pritoka iz Avstrije, ne se pohvalim. Pri nas je končal specializacijo dermatolog, ki je pa seveda spet šel v Gradec, nazaj odkoder je prišel, ker je pravzaprav imel tam boljše pogoje, vse plačilne pogoje. Problem pomankanja zdravnikov ni od danes, ni od včeraj, se vleče že kar nekaj časa. Zato morda vprašanje, ali ni takrat država naklepno povečala ta problem, ko je zadrževala ustanovitev medicinske fakultete v Mariboru? To je več, tudi ta problem ustanovitve medicinske fakultete v Mariboru je večplasten. Glede na to, da sem od vsega začetka nekako vpet, ne? Sodeloval pri tej ustanovitvi in to tudi poudarjal, je res mogoče bila ta ustanovitev relativno kasno.
če pogledamo bivšo Jugoslavijo, ker so se v podobno velikih mestih, kot je Maribor, naprimer Osijek, Reka, tako ali tako, če hočete, Split ali pa Tuzla, ne vem, Priština in še kje, so se v 70-ih letih ustanavljale medicinske fakultete. V Mariboru se mi dozdeva, da je takrat, ali pa v začetku 80-ih let, no, da ne bo, v roku enih 15 let se je kar enih 7 medicinskih fakultet ustanavljalo. Maribor je takrat ostal zunaj. Ni vse v krivdi, torej medicinska fakulteta Ljubljana in to, kar imamo Mariborčani navado reči, Ljubljančani so krivi, so krivi za našo nesrečo. Ne? Temu ni čisto tako. Dejstvo je, da programa takrat noben takega medicinskega študija ni pripravo. Dejstvo je tudi to, da je bila mogoče takrat tudi drugačen način vodenja kliničnega centra. Dejstvo je tudi to mogoče, da univerza takrat še ni bila dovolj zrela, da bi absorbirala medicinski študij. Glavni problem pa pri tem, ko smo mi začeli ustanavljati to medicinsko fakulteto, ni bila univerza v Mariboru, ki je predklinične predmete imela. Govorimo o fiziki, kemiji, biologiji in teh osnovnih predmetih. Večji problem je bil nivo strokovnega dela v kliničnem centru, ker je bilo potrebno stroko, bi rekel, doseči neko skupno akceleracijo, neki skupen razvoj. To je tako kot grost. Ne? Za eno jagodo je bilo potrebno grost potegniti po ravni površini. Takoj, ko bi tisto jagodo prehitro potegnili, bi verjetno grost padel na tla in bi imeli spet na tleh navadno zmešnjavo. Potrebno je bilo torej najti razvojno, strokovno razvojno kondenzacijsko jedro. V našem primeru je bilo to kardiokirurgija. In moram povedati, da tudi v nekaterih drugih centrih v svetu je bila to ena zahtevna medicinska stroka, okrog katere se je moral skoncentrirati ves strokovni razvoj vseh drugih strok. Kardiokirurgija, poleg invazivne interventne kardiologije, zahteva intenzivno terapijo, izredno visoko razvito, invazivno interventno radiologijo, vse kirurške stroke se začnejo na drugačen način razvijati. Ker znotraj tega projekta pravzaprav je tako zahteven, mi peljemo bolnika na rob smrti, mi mu ustavimo srce, mi opravimo svoj posel in potem to srce spet poženemo. Namesto tega deluje ta čas, delujejo stroji, torej pljuča, srce. In potem je potrebno zagotoviti ves strokovni background, ki bo lahko takega bolnika spravil, torej iz operacijske mize, preko intenzivne terapije, na oddelek, pa potem rehabilitacije in vse ostalo. In tu znotraj se brez dodatnih finančnih sredstev so se začela razvijati tudi vse druge stroke. Na ta način smo naredili kvalitetno podstat, da smo potem lahko začeli z projektom medicinske fakultete. Naj še dodam samo to. Seveda se je sam projekt potem mašil, pa ves čas, pa je bila včasih politika kriva, včasih naša lokalna zaplankanost, včasih nevošljivost od drugot in vse ostalo, ampak o tem nima smisla govoriti. Projekt je na koncu uspel in od 2004 naprej so študentje, sedaj imajo celo novo medicinsko fakulteto. To so takrat bilo zgrajeno z evropskimi sredstvi, v letu 2007-2008 se je začel tudi ta projekt. Tako da moram reči, da Maribor tu ni odnesel kratke. Tu zdaj seveda gre za to, da stopata tako medicinska fakulteta kot UKC z roko v roki tudi v razvojno raziskovanje smislu ali kako drugače? Tudi. Naši sodelavci seveda so torej večinoma učitelji na medicinski fakulteti. Moram pa povedati, da seveda klinični center Maribor z našimi sodelavci lahko vrši klinične raziskave. Bazične raziskave mora izvajati, to se pravi bazične stroke, medicinska fakulteta v Mariboru. Ker od Humboldtovih časov naprej pravzaprav so fakultete najprej raziskovalne inštitucije, pa potem pedagoške. Bog varuj pa, da bi bile zdravstvene, ker to ne spada. To delo spada v bolnišnice. V kolikšni meri diplomanti medicinske fakultete najdejo prosto pri vas? V velikem procentu. Moram pa povedati, da medicinska fakulteta Maribor ima študente od vse povsod in je seveda potem se ti študentje vračajo večinoma, ko diplomirajo v domača okolja.
Tako tudi mi dobimo diplomante medicinske fakultete Ljubljana, pa še od kodrkoli drugot. Malo prej sva govorila o evropskem prostoru in odprtih mejah in zaenkrat prihajajo več diplomanti ali pa zdravniki iz prostora bivše Jugoslavije, ker je pač to neka navezava ostala. V prihodnje pa se mi zdi, da bo teh migracij vse več in pravzaprav bomo drug drugemu na eni strani proizvajali nove zdravnike, na drugi strani pa tudi kradli. Povejte mi, leta 1995, ko ste postali prvič direktor takrat še splošne bolnišnice Mariborca, pravi to je zdaj že vaš šesti mandat, ki ga peljete, ne? Koliko krat ste še po tistem oblekli beli plašč zdravnika ali ste povsem postali menedžer? Ja, moram povedati, da sem to delal tam do enega leta 2006-2007, ko imam v spominu, da sem še bodi si delal kakšno ambulanto, upravil tudi dežurno službo upravljal, ker pač na nek način sem... strokovnjak z področja abdominalne kirurgije. Ja. Tako, ja. Ampak moram reči, da zadnjih, to je zelo naporno. Skalpel pač v roko ne bi vzeli, banaliziram. Ne. Star sem preko 60 let in da bi sedaj začel znova s skalpelom si služiti kruh, bi verjetno, ne bi bilo dobro, verjetno bi se lahko zgodila kakršnakoli komplikacija. To je le delo, ki zahteva celega človeka in tu se ne moraš, ne da, bi rekel, peljati obeh tirov, nemogoče. Je bilo zelo naporno vsa tista leta, da sem to, koliko toliko to kirurško kondicijo vzdrževal. Sedaj pa, kot sem rekel, zadnjih 8-9 let ne delam več kot zdravnik. Šesti mandat. V tem šestem mandatu kaj še želi, da se zgodi z UKC Mariborom, direktor Pivec? No, načrto imam ves čas, ker sem globoko prepričan, da sistem, velik sistem, lahko funkcionira stabilno samo takrat, ko se blago širi. Blago povečuje, bodi si ekonomsko, bodi si teritorijalno, bolnišnice teritorijalno nimamo kam širiti, se pravi, se moramo z nekimi novimi dejavnostmi dokazovati. Zdaj prva stvar, ki je, da upam, da bomo zdaj decembra odprli onkologijo, s čemer bomo imeli še 2-3 leta krepkega dela, da bo ta oddelek v polni meri zaživel tako, kot je torej zamišljeno. Na eni strani so še vedno kadrovski problemi, predvsem specializacije zdravnikov radioterapevtov, druge smo več ali manj razrešili. Veliko nam bo pri tem pomagal, tako smo se sedaj dogovorili tudi Onkološki inštitut v Ljubljani, še s tistim manjkajočim kadrom, tako da bo delo z bolniki pri nas varno in kvalitetno. Prevzemali bomo tudi celotno obseg dela, ki je predviden tukaj, ne v celoti v začetku, ampak bomo potem to postopoma in tudi z zavarovalnico smo se dogovorili. Potem je še pravzaprav potrebno dokončati tudi projekt forenzične psihiatrije, ki je zahteven projekt in je, jaz bi rekel, da potem se naš psihiatrični oddelek razlikuje od vseh drugih bolnišnic v Sloveniji, ki ga je pa potrebno dodelati tudi v sodelovanju z pravosodjem, ker je ni dovolj samo hospitalizacija petletna, je potem potrebno tudi dorečiti pravno formalno in pa organizacijsko, kako s takim bolnikom, ko je teh svojih pet let odslužil te prisilne hospitalizacije, odslužil in mora imeti za seboj potem neko službo, neko spremljanje, ki ga bo skozi življenje peljalo, da ne bo še enkrat naredil dejanja, ki ga je naredil. To so najtežji bolniki, ki so torej zaradi duševne bolezni umorili človeka, kar je velik problem. Tako da tu še je tudi veliko dela. Poleg tega pa je, bi rekel, največji projekt, ki bi ga pa v tem svojem zadnjem mandatu, ker potem bom že skoraj imel pogoje za penzion, v tem zadnjem mandatu rad začrtal je problem starajočega se prebivalstva. Večina ljudi ne zaznava tega, da je evropska populacija kot celota vse starejša. In to postavlja pred zdravstveni sistem drugačne, pa ne samo zdravstveni sistem, to je multidisciplinarni pristop, tudi socialnim službam in vsem drugim službam nove probleme. Nam v zdravstvu
vsaj v bolnišnicah, na nivoju zdravstvenih domov bo drugače, ker tam bo več socialnih problemov. Pri nas pa bodo problemi bolezni, ki so povezane z starajočim se starostjo. Na eni strani, če hočete, več vaskularnih obolenj, centralnega živčnega sistema, inzultov in podobnega. Na drugi strani več obolenj staranja v zvezi z srcem in drugimi organi, torej ledvicami, vsemi ostalimi organi. Tako da to bo zahtevalo tudi povečan obseg dela v intenzivnih terapijah. Sodobna medicina je sposobna napraviti marsikaj, marsikomu reši življenje, je pa potem potrebno to, kar smo v prvi fazi, če hočete, reanimacije, pa tega urgentnega centra, to, kar smo govorila prej, kar smo tam storili, je potrebno potem tudi pripeljati z raznimi terapevtskimi postopki do konca. Tukaj bo intenzivne terapije, bodo zelo pomembne in bomo morali kapacitete na tem področju pričeti povečevati v Sloveniji. Večkrat smo vmes med najnim pogovorom rekla politika. Gregor Pivec je seveda tudi aktivno vpet v politiko, pa me zanima 6 mandatov, oziroma zdaj 6 teče, ali za koga strokovnjak, strokovno javnost ni bilo moteče, da je Gregor Pivec na čelu Mariborskega odbora Slovenske demokratske stranke, pa da je konec konca tudi se okušal na lokalnih volitvah za župana, pa tudi mislim, da za poslanca državnega zbora. Ne vem, mogoče je tudi koga motilo, ampak jaz bi rekel tako, da vsi mi smo, poleg tega, da smo homo racionalis, homo emocionalis, če hočete homo economicus, smo tudi homo politicus. Vsak od nas je skozi življenje pridobil neka vedenja, neke poglede na svet in vse ostalo. Tako da jaz svojega političnega prepričanja, torej prepričanega demokrata, nikoli nisem skrival. In tudi, če hočete, antitotalitarista proti vsem totalitarizmom. In to je ta moj statement, ki me je pač pripeljal tudi do torej članstva v SDS-u, Slovenski demokratski stranki. Mislim, da je stranka konstruktivna, povezana z konzervativnimi strankami v Evropi. Če gledamo tudi liderje posameznih političnih strank, ta trenutek v Sloveniji se mi dozdeva, da je lider Slovenske demokratske stranke dobro inkorporiran, dobro povezan znotraj tega evropskega prostora. Ne bi mogel to reči za vse liderje drugih strank. Nekatere stranke so mogoče premlade, nastajajo ad hoc, so vedno nekako, meni vsaj se dozdeva, so stranke, ki s katerimi se poskuša pravzaprav nastopati samo proti Slovenski demokratski stranki, pa se pol pokaže spet neko novo razočaranje, pa ni tega programa, pa ni ničesar. Jaz pa, kar se tiče vodenja kliničnega centra, pa sem ravnal kot mora ravnati pošten zdravnik vedno. Kar pomeni klinični center Maribor in pa tudi seveda direktor, mora biti za vse ljudi, za vse. Vseh barov, vseh prepričanj, vseh religij. Tudi vseh strankarskih izkaznic. Tu pravzaprav glede razvoja in zdravljenja in dela v kliničnem centru ne more biti neke hude politike. In tako sem tudi nastopil. Predvsem me je zanimala stroka, strokovni razvoj in to. V popoldanskem in pa večernem času sem bil pa včasih tudi zelo oster politik. To je res. Posebej sedaj na lokalnem nivoju poskušam pač odpirati nekatere vprašanja ali pa tiste zadeve, ki se mi zdi, da bi bilo jih v Mariboru potrebno narediti, pa jih nobedne naredi, pa se kar zgubljamo, pa vrtimo, pa kar napravimo neke ad hoc rešitve, pa ena proti približno, pa nobenega pravega razvoja ne vidim, pa nobenih strateških razmislekov ni. Skratka, tu sem zelo kritičen. Kot mestni svetnik, ne, tudi to ste, prav gotovo znate, ker poznam vas, imate tudi zelo oster jezik včasih, ne? Znate to tudi potem tam artikulirati. Kako reagira oblast v Mariboru na vaše kritične besede? Zdi se mi, da je potrebno zelo veliko energije
da dopovem nekatere stvari. Včasih sem trmast, ko voli, in potem ponavljam, dokler se ne naveličajo. Naj omenim samo transfuzijski, torej ta avtobus, ki smo ga pravzaprav s pomočjo občin severovzhodne Slovenije kupili. Edina mariborska občina je bila, no, ni bila čist edina, ampak se zdaj drugih ne bom omenil, dolgo ni hotela prispevati, češ da projekt nima pravne osnove. Jaz sem ves čas ponavljal, glejte, mi smo medicinsko fakulteto, anatomski inštitut na ta način z konzorcijem zgradili, ki ima vse organe, ki je spremljal ta donorska sredstva, in na koncu se je občina lepo dveh letih ponavljanja enega in istega omehčala. Predvsem pa je ta projekt bil nastavljen zato, da znova populariziramo transfuzijsko dejavnost. Zato, ker bilo je potrebno priti pred, jaz sem pravzaprav obiskal vse občine severovzhodne Slovenije, vse župane, potrebno je bilo priti pred posamezne mestne svete, recimo Ljutomer, pa še kje drugod, kjer je bilo potrebno ljudem to razložiti. Na ta način sem si mislil in se nadejal, da populariziramo tudi transfuzijsko dejavnost. Nam zelo veliko krvodajalcev sedaj odhaja v Avstrijo, kjer za to dejanje v bistvu dobijo tudi finančno nadomestilo. In glede na socialno situacijo, ki je v severovzhodni Sloveniji, se mi je zdelo, da je približevanje krvodajalcem s takšnim vozilom, ki kot knjižnica, to je laboratorij na kolesih, ki kot knjižnica pride na teren in poskuša na ta način pač biti bliže svojim donorjem. Dr. Gregor Pivec, na koncu, morda rahlo provokativno, pa vendar, če bi slučajno na lokalnih volitvah 2006 zmagali, ali bi se potem odrekli mestu direktorja UKC-ja? Mislim, da vam je tale preveč zavezal pod kožo. Jaz pravzaprav, če zdaj čisto odkrito spet odgovorim, pravzaprav niti ne vem. Zdi se mi, da bi, če bi bil župan, pač zastavil neke nove projekte, seveda v kliničnem centru ne bi mogel ostati. Zastavil bi nekatere nove projekte, poskušal bi dvigniti prosperiteto v mestu, ker projekti, ki se ne delajo, ki stojijo na mestu, ki capljajo, kjer se čaka, ne vem, na razsvetljenje ali pa na božjo voljo, taki projekti me ne zanimajo, tako da bi se zelo angažiral potem tam in verjetno bi potem klinični center, ne verjetno, sigurno bi šel z te pozicije. Po drugi strani se mi pa dozdeva, mogoče je bilo pa tudi tako prav, pač sem ostal tu, pa smo ta čas še naredili kakšen drugi projekt, ne vem, od forenzike, psihijatrije, urgentnega centra, pa še marsikaj drugega. Pa upam, da še bom zdaj v tem mandatu uspel zastaviti to gerontologijo, kot sem omenil. To je znotraj internega oddelka pravzaprav ena nova pridobitev, nova dejavnost z dodatnimi hospitalnimi možnostmi, predvsem pa z dodatnimi intenzivnimi terapijami, tako da urbanističen plan s tem zvezi smo že sprejeli, tako da sem zdaj polno vpet tukaj. Na občini pa poskušam z svojimi kritičnimi pripombami pač nekaj izboljšati, ker to, da bomo capljali na mesto, to je spet zdaj še 3 leta ali koliko je do naslednjih volitev capljanje na mesto. Slovenci kot da ves čas ponavljamo en te isti vzorec, kot da nam In torej na koncu... To, kar je Bismarck je rekel, da samo osel se uči na svojih napakah. Oziroma on je rekel... Osel gre enkrat na let, mi pa večkrat, ne, ljudje. Na koncu, vseeno res na koncu, ko bo konc tega 6. mandata, pa boste še vedno pri, tako, ne vem, skrbite za svojo kondicijo pri močeh, ali potem še enkrat poskus županske kandidature ali pa morda za ministra za zdravstvo? Gospod Cipot, zdaj ste pa malo poredni. Glejte, če čisto odkrito povem, imam veliko hobijev. Sedaj se mi dozdeva, da ko bom končal ta svoj zadnji mandat, če imam potem kakaj pol leta ali pa eno leto, 3/4 leta do penzije, in da bom potem živel s temi svojimi hobiji. To se mi sedaj dozdeva. V kakšni kondiciji bom takrat, ne vem, upam, da bom tako, kot sem sedaj, ker vmes sem bil že tudi zelo resno bolan, pa sem nekako to tudi prevozil.
upam, da bom ostal v kondiciji in pa bomo pa videli. Mogoče se bom pa res, mogoče se bom pa res, mogoče pol bolj ukvarjal za hec, z politiko, ampak če le ne bom prestar, pa preveč betežen, pa že majčkeno sklerotičen, potem bo to toliko slabše. Na koncu vse dobro vam, seveda vašim sodelavcem in predvsem pa tudi pacientom, ki vas dnevno obiskujejo. Prisrčna hvala. Mi pa se vidimo čez teden. Srečno.